Živjo, jaz sem Katja. Jaz sem Katka. In sva ženi in mamici na eni petmesečni hčerki Hani Juliji. To je to? Ne, ja, se ne. To se je meni vzel. Sam ne moram lih pol na konc Hane Julije biti, tako da sem ostala spoštljiva. Femiči, barara. Si bibli, barara. Femiči. Dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni. Ok, kakšen je dejansko prvi odziv, ko ljudje, ki ne vedo tega, izvejo? Wow, ful dober. Ne, se ne. Drugač so zmeri ful tako. O, res, o, hudokva. Ja, o, moj bratranc je tudi, ja, od bratranca sestra, ki ima prijatelja, je s prijateljem tudi in sta tudi geja in to je ful ohin. Se jaz nič nimam vedno proti. Vedno je tako, jaz nimam nič proti. Ja, sej, jaz tudi poznam nekoga, enkrat sem že srečo videl, da je tudi in to je ful fajn. Ker za nas zamislili, da smo, ne? Ja, in tega ne poskušava zanikati. Ja, mislim, lej, varen prostor je, tako da lahko podelita, kar želita vsi občutki in to danes je ta dan. Ja, jaz ga ljubim, on mene ne. Pa, ja, to je težko furat kar ne. Koli. Pa, razumem, ja. Zato sva samo mislim, kolega. Jaz bi bil zač, ne bi bil on. Je, koliko imaš pa teh, ki rečejo, ej, ful dober, meni to nič ne moti, ampak... Pismo, drugač pa je rekla, ok, ja, tako na svetu, da je ful tega, ampak se mi zdi, da midve sva se nekak zgradile neko svojo, nek bubble in na socialnih omrežjih in v real life-u. Tako da se mi zdi, da se ful nama ne dogaja, no, to. Pa tudi tako zelo sva jasne glede tega in se mi zdi, da se ljudje pol kar malo ne upajo testirati klej mej pa vidko, ampak sej, va jaz poštujemo po vse, ampak otroka pa ne smeta imeti, ne, zdaj sploh, ker je Hana Julija nekak te meje ne prestopijo, tako da v bistvu teh ampak je zelo malo. Ja. Je pa recimo na ta način, aha, lezbike to še, ampak geji to ja, pa ne. To tega konča. Je pa ful velik recimo. Tako da vidva se bosta srečvala s težavam. Ja, mislim. Ne, ker mi dva tega javno ne govorijo, tako kot vidve. A ja, razumem, ok, bolj za zaprtimi vrati, pa ja. Tako. A se to je pa vsem folku, kaj se za zaprtimi vrati dogaja? Ja. Bolj je problem tako, veš, javno. Če imaš steklo, mes. Pa če si te prav, slovenski gej, imaš pač tudi eno regular družino doma in imaš samo vikend potovanja v Avstrijo. Službena, seveda. Oh. Službena, tako. A se spomnim, s kjer enkrat smo imeli nekaj debate, ki je brez da bi se zavedal, kaj govori, začel razlagati lih to. Ja, in jaz hodim pol na more, veš hodim na... Zdaj imamo tudi kolege, smo se nekaj spoznala, pa začne razlagati in tako vsem je jasno, kaj je raz njemu, da je povedal, koliko je ura, ne. Obožujem te. Familiarne geje, ki imajo že familije že odprej. Ja. Več tega je res ful velik, nažalostno. Verjem, se hodim na škofiske, jih pa znam. No. Okay. Če odlično. Kdo zna zanikati, so to katoliki, ne? Ja, no to je pa tudi res drgati. Samaš kaj, zdi se mi vsem, da je tudi zdaj današnji čas to Gen Z ali kvaso mečken drgač, ki se ful govori o temu, ful open, bodimo kdo smo, ne binarne osebe, da idemo variante. Medtem, ko 20 let nazaj pač je bilo normalno, da ti formiraš neko familijo, ne, in potem si ugotovil, ok, ne moram biti z bejbo, rad bi bil s tipom in tako je kar težko, kako zdaj odkorakati stran. Ne vem, jaz si dejansko ne predstavljam, da bi bila zdaj z nekmo tipom. Pika. Čeprav ene, mislim, ste že imela fante v lajfu, ne? Jaz sem imela fanta, ja. Jaz sem imela zelo kratko zvezo s fantom, potem pa sem bila tako never again. In kaj je ti, recimo, mislim, poznam tudi, ogromno gejo poznava, zato ker sva bolj tarča njih, ne, kot od lezbik. Ampak poznam tudi neki lezbik in vem, da so recimo imele prve izkušnje ful slabe z moškim, recimo ta konkretna, ki jo poznam, in jo je pol to ustavilo, ne. In je pol mislila, da so vse izkušnje take in sem mogel pol s pogovorom in dopoveja, da se da tudi drugače in jo je začela spet... Ne? Se, ja, je razumem, ne, govoriti, lahko. Je spet zamikala, da mogoče bi probala še enkrat s fantom, da vidi, če res, ne, kaj je pa pri vama povedalo to, da mogoče vaju to ne zanima? Mislim, ne, da me ne zanima, jaz se definiram kot biseksualka, to se pravi... Sem ti rekel. To se pravi, so mi všeč fanti.
fante in, fante in punce. Je pa res, da jaz, ko sem imela prvo punco, sem tudi govorila, ne, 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 to, ti si moja prva in zadnja in edina, to je pač izkušnja, ful je fajn, da imam to izkušnjo, ampak ne, jaz bom imela fante, mene fanti privlačijo, ženske sploh ne. In pol v tem momentu, ko sem jaz to pri seb ozavestila in se zavedala, ne, jaz bom imela fanta, fertik, konc s puncami, ker pač punce niso tukaj boljš kot fanti, ne. Je potem v mojem življenju prišla Katka in bomba. Stvari postavila na glavo, ja, to. Ampak a je kaj leže, to pa me zanima, a je kaj leže ti pa, pa ženska med za partnerja? Drugač, ful odvisno, kak aspekt gledaš. Ja. Recimo, kar se tiče... Školjke, dviguje, dviguje, tiste, ja. Razumem, recimo, ja. Ne, recimo. Ja. Ne, kar se tiče tako enostavnosti odnosa, se mi zdi, da je z moškem veliko bolj enostavn, ampak kar se tiče pa tako iskrenosti, pogovorov, tako globi, globin, je pa žensko lažje, no. Tako. Recimo, s Katko midve se veliko bolj pogovarjava, ker sem se jaz v vseh prejšnjih zvezah skup. Ja, seveda, ženske jo rečete 20 tisoč besed na dan, moški pa 7 tisoč. Kako češ se pogovarjati? Ja, tako. In še teh 7 tisoč, sam, če imaš žensko v življenju, ne? Ja, rečeš, ja, ja, te poslušam. Ja, no, evo, metinka, jaz pa nisem imela slabe izkušnje. Moj prvi fant Tadej, shout out, yeah. Bogi, skozi ga omenjam, je bil v bistvu zelo, zelo simpatičen fant, ampak enkrat, ko sem bila s punco, sem ugotovila, pa tle sploh ni... Zdaj to seksualno na način, da ko zmeru si rečejo, ja kaj, ja, pol nikoli ne bi mogla, ne vem, spet seksa s fantom ali pa whatever in sem jaz tako, lulčki, fuj, sploh ne gre se za to. Gre se bolj, da čustvene navezanosti do fanta sploh ne moram imeti. Tako ostal se pri frendu. Ne moram začutiti, da sem v fanta zaljubljena, tako da pri meni se je kle končali in to je bilo to. Čisi iste, ne? Ja, ja, tako ne, pri vama, ne? Mene, ja, ne, jaz imam probleme sam s sabo, valjda, ker mene čustveno me ful razbije, recimo, ženska totalno, ne? Mislim, tako, res ne zmorem, ne? Zdaj me zanima, pri tebi čustveni del... ne zmorem. Sve veš. Res. Tako, ko se meni to zgodi, jaz ne morem ne. Sve je fajn, ampak je tudi naporno. Ker si imela več, oprosti, izkušen s tem, kaj te čustveno bolj razbije, ženska ali moški, ali je enako? Ker fizično pa. Vem, kaj te lahko bolj razbije. Ženska. Pismo, ne, enako je. Enako je. Mislim, tako jaz čutim, mogoče kdo drug drugačno. Ampak čist enako te lahko prizadane ženska, moški. Pač to se mi zdi, da to je v tep, koliko si navezan na osebo, ne. Zdaj, če bi jaz bila v zvezi z enim, pa bi bila tako, ma dobro, se ta zveza itak ne bo pila, ne, vode na dolgi rok, me tudi verjetno ne bi mogla prizadeti kakorkoli. Ali bi bila moški, ali pa ženska, no. Tako da. Kaj pa pri otroku, zdaj Hana in Julija, prej smo se z Gašerjem pogovarjali, a misliš, da je ena dala eno med, drugo in se niso mogli zmeniti, so rekli, ne bo kar oboje? Ne, veš kaj, v bistvu mi dve, jaz sem zmer, oziroma obe, da smo želeli imeti Julijo, ampak imajo eni najni najbližji prijatelji tudi Julijo in smo rekli, ok, to zdaj mi dve ne morava imeti, ne. Posva pa milijoni imen imele, ki se niso strinjale, pa vedno smo rekli, da niso štekale, zakaj imajo otroci dva imena. Tako ni nama bilo jasen. In potem sem enkrat rečem, kaj pa Hana? Hana je meni lepo ime. Pa je bila Katja tako, ne vem, nisem čist zihar. In potem tako, kaj pa Hana Julija? V bistvu se ful lepo sliš, ne, Hana Julija Bogataj. In potem sva se kar nekako sedle na to idejo, sploh pa tudi zato, ker v krešavi je poj HJ in je tako kao malo badass. Veš, kot tako, daj HJ nehi pretepat Miha, pa id dol z njega, veš. In nam je bilo potem še to tako všeč kot HJ. Tako da sva pol kar pristale na to. Ja, ker midve sva par poleti delale v Ameriki v kempu in tam je bila ena HJ in se nama je to vedno tako ful spevno slišal. Tako da, evo. Kemp pa kakmo, upam, da nudističnemo. Ja, sveda. Tako. Je bil? Ja. Ne, zdaj ful neprimerno, kemp z otroci. A ja, ampak nudistični. Ne, na srečo ne. Delale sva v... Ker Gašper bi bil ten kuhar, če bi se dala. Ja, se to je to, kar bi lahko bil, ker vse ostalo so ženske bile, ker so bile kamp za punce. Tako da je bil kukar nek ta tipičen kamp, ki ga vidiš v filmih ameriških, kaj taborenje, pa skanuji po jezeru, pa tako. Varianta Girl Scouts. Tako, tako. Ja, okay. Tako. Ja.
In ste bili, koliko cajta ste bili gor? Jaz sem bila 4 poletja gor, Katka pa 3. Kao vsake poletje ste šli gor? Ja, ja, za 3 mesece. Ja. Delat? Ja. Ja. Se to je tudi ena ful smešna zgodba, kako sem jaz prišla do tega kempa. Jaz se pišem z eno kolegico, v bistvu sestro od moje bivše, ko sva s Katko bile že skup, po računalniku, ja, da ona gre pa letos v kemp, da se je prijavila in da to bi bilo ful za mene. In mi kar pošle link s prijavnico in reče, dej, poglej si, pač prijavce, moš v roku 3 dni je zadnji rok. In jaz ko gledam in jaz ko, aha, ok, ne, bolano, ful dober, ful dober. In jaz kar vtipkam svojo kreditno kartico noter, da plačam, kao to, da lahko grem. In jaz pa tako gor pogledam iz računalnika in jaz ko, pismo, na drugi strani mize Katka sedi, jaz sem z njo skupi, ne, ki pa mi je zdaj nje razložila, da grem jaz v kemp. Da so se lih uselile skup. Ja, tako za 3 mesece grem, peace out, a veš. Ja, no, in pol pač... Ni bilo tako enostavno, no, smo se malo i pojokcale. Mislim, sva se, znači, ti si se, jaz sem bila tako, kva se je lihkar zredila. A si tako neki vrgla v njo, ja, tako sem bila, šak je, In potem mi rekla, pa ne, pa se pa pet ti z mano, ne, lagre z mano. Katka je bila pa glih takrat, ne vem, tretji letnik. Ne, jaz sem bila po moje drug letnik. Česa? No, v glavnem, in je imela ful izpitov še za narediti in ni mogla izrati tega, ker to se je šlo že konc maja, izpiti so bili pa junija, recimo. Ja. Tako ti splačala, da si šla, a si bila plačana, da sem let. Ne, veš, kako je, agenciji moraš ti plačati, da ti oni uredijo vizo, pa aha, letalsko okay. karto, bla, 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 pa ko si tam, pa si plačan, pa dobiš recimo nazajno. Je pa to res neprecenljiva izkušnja, neprecenljiva. Zakaj? Prvo kot prvo finančno se ti ful splača, drugo kot drugo pa toliko dobiš. Res, Bej mislim, pa, ne? Ja. Ja, to ne smem zdaj povedati. nekdo se bo pogovarjal na poti domov. Nekdo bo šel peš domov. ne, res, zelo, zelo dobra izkušnja. Neko novo, drugo kulturo spoznaš, način mišljenja. Pa predvsem, to je bilo v Vermontu, kaj je tako, ni klasična Amerika, tako LA pa te fore, ampak so zelo... Tako v bistvu, kot Slovenija so na en način. Ful je jezero, ful je gozdov, ljudje so izredno prijazni in tolerantni. Ne vem, recimo, zastave so imeli, kao we accept everybody, gej zastave na cerkvah, pa tako res, res, res čist drugačen vibe. Lahko si kdor pač si hotel biti in si bil zelo, zelo, zelo sprejet. Tako da je bil že ta vibe nama tam tako domač. Ne vem, no, cool je bilo. Ful je bilo dobro. Pa zelo te je tudi iz cone ugodja ali udobja porinal, ker recimo ene zmed stvari, ki smo jih delali, so bili na mesec si imel en trip in si šel, ti si, ne vem, recimo, se zmislim, bi mi dve skup šle na trip kot liderja in so dobile 8 punčk različne starosti. A ja, starost. Trip, okay. Ja, ja, tak okay. Tak trip. In oni so te spustili, ne vem, v kanuju z 8 punčkami pa za bojem s hrano In so rekli, če 6 dni na uni strani tam, se pravi, kilometre, kilometre strani, in ti so vsak preživi, dan... preživi. Ja, pač ja, in ti so vsak dan pol kanuješ in si dejansko tako middle of nowhere sam tako prav preživeti v naravi. No. Tako so da to pa punčke bilo... od 8 do 15 let stare, ne? Tako da jaz sem delala z najmlajšimi in mi je bilo to top. In mi smo hodili na izlete za 4 dni, recimo, tako da to je bilo tako mini tripki. No. Hvala. Ne, če mi pa zmeri, imam črn pod očmi. Nisi mi povedala, da imam črn pod očmi. Ja. No, v glavnem, tako Katka je delala pa z malo starejšimi. S 13 letnicami. Tako da. Una, ta spicy in kje ste spali starost. To skanuje, ki ste v mestu? Parkiraš, na, parkiraš postavaš šotor in to je to. Pa vse je... Staviš zjutraj na pa ja. Ni v Vermont, Brni je... Brni ja, Sanders. Ja. Ej, a viš, da sva ga srečali? Res. Ja, ja ki sva bile v Burlingtonu enkrat in on tako, čist random, ki iz Burlingtona prekorakam in jaz kar tako, je to možno, ko se kar to tako random zgodi, ampak ja. Sama ni v Vermont, tudi ful, mislim, če se bil ful po naravi, ni črnih medvedov ful tam. Ja, ja ful, ja. Jaz sem ga srečala na tripu, najhujša izkušnja mojega lajfa. Posred noči se zbudim. Mislim, pa če imaš frolce, pa to pa da zumeš, ja, ja, a veš, kad tvoj naravni instinkt je pač laufi, ne poje enega otroka, sam pač ne smeš, ne ti bi mogoče ja. Kakorlo. In jaz slišam... Kjer je najbolj dolgočasno. Ja, kao puf. Slišam, kako se največji hlod zraven mojega šotora ob 2 ponoč premika in jaz tako šit, kva je to, niti vo nisem upala pogledati. Sam tako slišam. Sam je pa res, da so te črni medvedi, blackberry, v bistvu ful nevarni. Oni so najbolj presrana bitja. Razlika med njimi pa temi rjavimi je, da rjavi v bistvu ful hontajo ljudi, Te so pa sam požarešni in oni zavohajo hrano, mi imamo ne zaboje s hrano, tam, a ne itak ven yeah. bazdi, oni to zavohajo,
iščejo hrano, ampak če kjerkoli velik zvok naredim ali pa se naredim veliko, so oni ful strašijo in grejo. Sam to povej si to, ko si enkrat tam. Ja, sam ja. To povej si pa to, ko imaš tako medveda zraven sebe. Sam pobije pa več ljudi. Kaj? Pobije i več ljudi. Aj, res? Nisi tako na izi. Ja, ker nam tako mejte sabo, ponve pa pač malo razbijite. Ja. Jaz sem moramo vedeti, da tudi Američani so malo bolj neumni, ne, se jim pol približujejo in verjetno zato. Ja, ja, pa. Dejmo iz vse, ki to izjavajo, prevesti in jo dati na YouTube. Odlično. Ali pa ne. Ja, v novicah. Ja, glede sprejemanja, mislim tako, glede na to, da so imeli tudi cerkve te barvaste zastavice, ne, vam je bil drugačen vibe ali je pač isto? Ker tudi tle v Sloveniji najbrž se družite z ljudmi, ki vas sprejmajo in vas imajo radi, ne, tako da očitno ne občutiš pol neke zvrnitve, ali vseeno je ena razlika. Pa sej to je to. Jaz bi rekla, da glede na to, da se mi dve obkrožamo z ljudmi, ki najo sprejmajo, da nisva občutile neke drastične razlike. No? Edino mogoče med starejšimi. Ne vem, naša ja. Direktorca kempa je bila stara koliko? 60, recimo. Ne več. Če ani bila... No, kakorkoli. Glavnem, starejša je bila in ona je bila tako ful odprta in za to, in za tematike transspolnosti in vse to. Mislim, res to je bilo tako, kar tle ne vidiš. No. A še recimo, zadnje let sva bila v kampu, so imeli pogovore, je bila ena zmed tem, kaj narediti, če ena punčka reče, da je pa fantaka, ne. Zdaj, in je ona rekla, meni je čisto vse, jaz nimam nobenega problema, če se identificira kot fantak, bo pač v fantovskem kampu, a ne. In je bilo zelo tako, res to spoštujejo. Je pa ful problem Vermonta to, da se mladi odseljujejo in je vedno več starih in v bistvu kot state mečkem propada na ta način. Ampak jaz pa v bistvu kontra, mal kontra od Katje, sem se počutila tam še bolj sprejeto, ampak je bilo pa mogoče spet, ne vem, mogoče je bilo to v glavi moje razmišljanje, da veš, Američani so ful pustimo Texas pa te stvari, ampak da so tako Američani ful odprti glede teh stvari in ne vem, kle, Ljubljana je odprta, sam, kaj greš pa ti na neko selo, pa ljudje načeloma niso nekaj ful odprti glede tega, pa če se drživa za roko, vse gledajo vsi, pa so tako, kva se zdaj to dogaja. Mm. In se mi zdi, da tega je bilo pa tam manj. Pa ena stvar, ki ja, sem jo opazila, in to je Američani ful delajo, je, da te random ljudje na cesti pohvalijo. Ti hodeš v Ameriki in krtko, o moj bog, obožujem tvoja tatuja in gremim, ali pa ko imaš lepo majico in gremim, ali pa ful imaš hudo frizuro in gremim. Tega recimo Slovenci ne delajo. In, si, in mi da so bile na začetku krtko, ali ga poznava, kdo je pa to, ampak pač njim je to tako random, zakaj ne bi povedal, če tako je. Tako da. Te... Ja, hvali na ulici. Ja, jaz sem to tudi doživel prvič v Avstraliji, ker model pride srče pogovarjati z mano in pol sam gre in tako so ostala. Aha, kaj zdaj? Mislim, da sem bil kratko, ja. Nisi ti zdaj moj nov prijatelj, ne bo, ja. Mislim, kar tako na random nekaj reči in se mi zdi cool, jaz to delam tudi kle po Sloveniji in vidim, da ni jim naravno, da ti pohvališ ja. Tudi žensko, recimo, brez kakršnih koli namenov, ja. Namenov, ne, pač, ker se ti to zdi cool, ampak trpim to, bom to delal še naprej. Me zanima pa, če recimo niste sprejete ali ste te, da se, ker ponovadi ljudje, jaz razumem te kmete, mislim, tudi sam sem z majhnega območja, ampak je res kulsko, mimo grede, v naši občini so ljudje največkrat glasovali za, za družinski zakonik in to štorje, ki so res ena vas starejših ljudi in je bilo tako. Sam tu so krašeci, veš, ki rečejo, ma ja, če jim paše, ne dela krčejo, ne, samo ne mi tega ne dela pred dušmi, ne se. Za steklom. Ja, veš kaj, ker se bojijo, ne, recimo tudi vidim, jaz prvega temnopolta človeka, ko sem videl, bil Janez Belina, ne, iz TV Popra in Nacijo Bintenče. In je prišel z audijem mimo in sem dojel, da so pač oni očitno neki več od nas, ne, tako da imam aha. Ta kontrarasizem, ne, pač, aha, ej, oni so pire, lej, to no, jaz pa hodil v katrci. In ker ne poznajo, se bojijo, ne, v bistvu veš, to je to. Ja, in kaj pol vi, prideste počasi kot do ene živali in probeste razložiti, hej, mi dve so v bistvu cool, ali sam, pač ne bomo se vsiljevali v to. Ne, mi dve v bistvu glih to, ne vsiljujeva se. Mi dve sam pač sva, in pokaževa ljudem, da živiva čist tisti lifestyle, ko marsikjer heterosporen par. In se mi zdi, da na tak način so tudi mnogo katerim spremenile mnenje. In nama ful ljudi piše, no, tako, ja, ne, jaz sem bil ful proti gejem ali pa whatever, ampak vidim, da ja, da ste čist normalni, da pač normalno živite life, tako ko mi, tako, no. Mm. Drugač je pa res, to je vse strah od tega, ker ne znamo, ne razumemo, kaj se dogaja. In jaz velikrat pol grem v pogovor, če je nekdo ful ekstra proti, ampak nikoli ne grem, da prepričujem človeka.
ampak sam raziskujem, iz kje izhajajo njegova načela in velikrat se zgodi, da če ta oseba pol slišana, se počuti, da je slišana, začne tudi mene malo bolj poslušati, ker drugač pa ljudeh, ki so zelo proti, je itak neka, nek zid vmes in te ne slišijo. Jaz karkoli jim bom rekla, ej, ful dobro je biti gej, ne slišijo, dokler v bistvu se oni ne počutijo, da so v temu pogovoru spoštovani. In ko se to zgodi, ko se ustvari nek ta odnos, ker velikrat terja to, da jaz moram mogoče mečkenjati nazaj, pa se mogoče jaz odpovedati malo svojim kakšnim pravilom in temu, ampak na dolgi rok se velikrat obrestuje. Ne? Mm. Če nas pa na konc dneva še vedno ne sprejemajo, pa niso pravi za nas. Tako, pa rečemo adio. Lepo povedano, bi rekel človek. Bi rekel človek. Kaj pa žival? Žival pa bi rekla vlom. Ne, veš kaj, imam izkušnjo bolj z... Zdaj vam spet je temno pol te dal. Že to mi reči, da moram... A imaš problem? Ne, nimam problema. Ih obožujem, tudi glasbo poslušam izključno samo črnsko. Evo, vidi, sem pa lahko rekel. Se mi zdi, ja, da, ker sem videl ljudi, več sem imeli taka banalna vprašanja v smislu dva majhna otroka temnopolta in gospa vpraša, a če vas se vas dotakne, se vam kaj pozna pol? O, Marija. In, je bilo, in ona je bila malo zgrožena, mati teh otrok, ki sem bil tako, glej, to je bil prvi stik najbrž s temnopolto osebo te gospe pri 70-ih letih. Mm. Ne razmišlja ona o temu, da bi te rada ožala. Malo je neumno konstruirala vprašanje, ampak vseeno je prišla z neko veš, željo, da spozna to, da dobi prvič odziv in na tej strani, ker ste vi bolj tolerantni, ker vi to bolj razumete, se mi zdi, da je mogoče celo vajna dožnost, da ste bolj razumljive do njih. Ja, ja. Čeprav, če je ta to vprašala, je pa vse vredno si misle, da je to raje funkiranje. Mislim... Kaj to pomeni? Dimnikar. Aha, okay. Mislim, kjera je druga logika, bi bila, če se dotekne, se ti pozna. Glej, ljudje, veš kaj? Tudi... Ja, ljudje ne znajo in ne vejo in... Tudi 70 plus najbrž interneta ne zna prav uporabljati, da bi to upisala v Google in a se ti pozna, če se te, pač banalno, vem, sam... Zato pa je najeno pravilo vedno, ko nam kdo napiše, ne vem, a si ti lezba, a ma katka luleka, a ne, take stvari. Sma vedno, okej, okay, morava izhajati iz tega, da ljudje ne razumejo. In ne napadati nazaj, zar te, ker če jaz... Ma, Jano, v Marci spani. Ful mi je smešno, da je nekdo, ki je napisal, ej, ona lezba in ali malo luleka. To se mi zdi, da je ista oseba. Ja, se verjetem. Ne, no, ampak... čakaj, kje sem zdaj bila? Pri luleka. A ja, tam. Ne, vedno izhajava iz tega, da pač ljudje ne poznajo, ljudje ne razumejo. In če bom jaz zdaj njega nazaj napadala, koliko sem jaz prejela ta komentar, ma katka luleka, pa če je to normalno, a me lahko tako sprašuješ, kaj pa je s tabo narobe, ne? Bo ta človek dobil še večji predsodek pred mano in še večji strah pred tem, da bo koga koli vprašal in se izobraževal in bla, bla, bla. Tako da vedno na nek lep način hočeva odgovoriti. Ne, nima, veš, to gre tako pa tako pa tako, ni to, ker ne. Oglasi. Živja! Iskalci pravega partnerja, prave službe, pozicije za spanje, iskalci pravih brendov in brendov. Ja, zato nismo mi dva prav naslov spoznajte, pa zato Redo. Redo je pravi mobilni ponudnik za vas, kajti nikoli vas ne omejuje. Ne zateguje. Niti ne nateguje, torej to nismo mi dva. Jep, vem, vsi se predobro, da bilo res. Ampak ne rabite nama verjet, bejšte kar probat. Tako, preberte si malo o njem na redo.si. Lahko si pa direkt zvote aplikacijo in 14 dni brezplačno testirate, pa pri tem niti kartice ne bojo hotli. Jep, spode imate pa najeno kodo, da bo vse skup še bolj ugodno. A ti imaš to? Če sem si mogel naštimati. A ti tudi, drge? Ja. Meni je dobro. A ja, je super, ja. Oglasi. Veš, kaj mene... Ko imate pač otroka, mene zanima, kako to izgleda, če si lahko pri darovalcih, ne vem, si ti lahko izbiraš, a ti sam povej, kako izgleda, da biš slike tudi zravno. Odvisno je, na kjero kliniko greš. No, poj. No, kar povej. Don't see on fire. Kar daj. Odvisno je, na kjero kliniko greš. Ja. Zdaj, eni kliniki, za kjero so se prvo odločali, pa smo pa na koncu ugotovili, da je imel predavč, je bilo prav tako, da si dobil katalog iz... Kaj za bike, prav? Ono, ta je, ta je, dejansko. Dejansko, ja. In si prav v listu. In si pa, vse... sorry, kake se slike? Tako, Ne, se ni slik ni, veš. Ni, kaj pa, sliko moraš to plačati, če jo hočeš, pa ne dobiš pa vsak, ne, ampak... Ni pa vsakmo, ja. So vpisi zelo tako... Vse, barva obrvi, barva brk, barva brade, tako vse ločeno. Pa tudi pisavo. Pa psihološki testi, pa glas, pa ne vem kaj vse. Pa poklic, pa kilaža.
Ja, vse drugače. Ja, vse piše. Dejansko vse res. Piše. Atletska ampak, postava, ni da ni. Pa ta atletska postava je dražje kupiti njegov močefit? Ne, čeprav se jaz večkrat vprašam, ali lahko zelo debel ga izbereš. Pač, ja. A ga lahko? Zakaj? Mislim, razumeš? Kategoriji so različni. Ja, ne sej. Veš kaj, evolucijsko debeli so kle za to, da preživijo. Tako da, veš, imaš problem začrpati nekaj, če pride. Ja, pač vsak ima svoja, veš, zakaj sem si jaz tebe vzbrala za partnerko, zakaj sem se več nekoga lepša. Ja, tako da to, no, midve so šle pa pol na drugo kliniko, so šle v Dobl, kaj je v bistvu dve ure iz Ljubljane. Je pa tako, da ti priješ na prvi uvodni razgovor, tako kot za službo in te vprašajo, aha, barva oči, barva las, barva postava, ni da ni in pol midve sva sam pač povedala, kaj se želiva. In pol pa vem, da pri eni točki sva rekla, da lahko tudi modre oči in je pol ta doktorca rekla, ja pa če nobena od vaju nima modrih oči, ne, zakaj bi to dal, ne bomo to dal, ne. Ampak na koncu dneva, če bi midve hotle, da je pač nekdo, ne vem, ali temno polt, ali ima modre oči, ali kakrkoli, bi tudi to upoštevali želje, ampak načeloma, ker sem pač jaz nosila otroka, so gledali katko po specifikacijah, no. A res? Tako da gleda, da je kukr donator čim bolj podoben meni, ja. Wow. Ja. Lahko zdaj... si pa midve tudi čist druga zmisliva, ne? Imava pač čist nekaj zdaj, takega. Zdaj, če pogledaš Hano, Julijo, ni podobna nobenmu. Dobro, smo trofnali. Zaenkrat, če je. Zaenkrat. Tako da dejansko, no, pač neka kataloška prodaja. kataloška prodaja. Nekaj manj dedu. Ampak, a imaš za te bolezni, pa to jih tudi vse morajo pregledati, ja, ne, če to je ful striktno. Ja. Ker tudi jaz, preden sem šla na oploditev, sem mogla narediti krvnih testov toliko, ko... Tok, da so po mojem nikoli v celem življenju. V Sloveniji rekli, da v Sloveniji ne delajo toliko teh testov za umetno oploditev, da to je noro, pač kva vse zahtevajo tam v Avstriji. Ampak se to je cool. Pa še pole mislim, da celo tako, da oni usklajujejo, koliko genetsko si ustrezen z donatorjem. Ne, pa da je krvna skupina ista, ja, pa da ne da nek kiks, tako da res ful. Tle ful poskrbijo za to, mislim, kao, se nekonc ne vem, kva dobim not, ne. Mislim, se jaz nisem lež dobila, ona je, ampak... Ja. Je pa res ful hecen, ker ti recimo pri spolnem odnosu, ne, pač ti ejakuira, ne vem, deci sperme ali whatever. Tam je pa deci, s komu ja, pa ti bila? Ja, ne vem, no. Ja, res, ne, ne vem, no. Ja, deci, glede, no. Ampak, deci, pol litra, ne. Bomo še malo pil. En šotek, no. Tam je pa dejansko tega nič. Ne, ampak to govorimo nič, tako da on da, mene, vidiš, on mene reče, a boste vi dal spermo v ženo, ne? In jaz tako, o, hudo, da bom zdaj tako špricana. In to je bilo takole, da sploh nisem niti feelinga imela, sem kaj pritisnjena. Toliko malo je bilo tega. Zdaj vidiš, koliko je to vredno, ne? Ja. Zdaj le imamo vseb 20 v bistvu, ne, veš kaj bom rekla, ti imaš zelo malo dobrega, ker oni iz tega pol ven zdravih pa kvalitetnih naberejo en drek, ne? Peščico. Tako. En drek je rekla. To si rekla v svojih ščirki. No, v glavnem, oziroma polovici svojih ščirke. Nisem vedel, da ti dajo opcij, da ti oplodiš. Ej, se ne vem, če je to povsod, ampak... On je bil pijan. Ne, ne, pa se je ful je bilo lepo in meni je bilo, recimo, meni je bilo to tako. Jaz sem Katja prav, da sem kar zasijala, kaj je to rekel. Mm. Sem bila kar tako, k vam zdaj zasrala. Pa ne se sam pač pritisneš. Nimaš več kaj, ja. Ja. Ampak ta dogodek, mislim, da ti povej, ono, dajte se sprostiti, bomo eno večeri prej dobili, ali kaj, mislim, to mora biti stresne, Jesus. Pa kaj pa vem? Se mi zdi, da je vse prej, ki vodi do tega dogodka, da je dost stresno, pa dost nekih testov, pa nekih operacij, ali whatever. Pa stresno je, če se ne prime v prvo. Ja. Prvo je še ful lepa izkušnja, si tako, wow, ful si navdušen, medtem, ka pol, ka se ti pa enkrat ne prime, je pa vse od tam naprej zelo psihološko naporno. In se je prijela v prvo? V drugo. Ne, v drugo. Je pa res, da prvo smo šle na IUI, to se pravi, to je tisto, ko ti vbrizgajo spermo, drugo smo šle pa na IVF, to se pravi, ti poberajo moja jajčeca ven z operacijo, skrdaj, v zuni inseminirajo in ti potem ostavijo to. In to je najbrž 99%, da se prime. Ne, 35. Samo? Ja. Kaj pa te prva, brizganje? 8. Aha, ok, dobro, to je ful malo možnosti. Sam je pa res, da je to pač ta odstotek tudi pri neplodnih, ne, se zraven šteja, veš, ker večina hodijo neplodni ljudje na te... Tako. Pa večina ima verjetno heteroseksualni pari, ne? Tako. Ja, čeprav kle v Avstriji... Kle je bil kar ene par lezbičnih parov, sva srečale. Sva srečale, tako. Vse v bistvu vseeno, ker itak sperma od moškega tudi heteroseksualni par ga nekam špricne pa pol. Ja, ja. Tako, ja. Tako da vseeno, kašen par. Ampak v Sloveniji pa tega ne bi mogli narediti. Kljub temu, da delajo umetne oploditve, ne delajo, če so... dve dekleti. Oziroma, bi lahko ti sama prša, kot jaz si? Ne, tudi ne. Tudi ima ti samohranilka, ne smeš. Ena, mislim, da ne. Ni...
Ne vem. A prej je bilo? Ampak... Prej je bilo možno. Pred 2001 je bilo možno, da je mama samo hranilka. Ja. Zdaj pa to, mislim, da v 2001 ni mogoče. Tako da ne morava mi dve. Lahko greš v bistvu samo, če si poročen heteroseksualni par ali pa že v zunaj zakonski zvezi, ker bojim, da dve leti si skupaj in... Celo več, ja. Pa moraš biti registriran ali, mislim, lahko partnersko zvezo lahko prijaviš, ne, na... Ne vem, neko, ko moraš dokazvati v glavnem, no, da si res... Ja, tako da mi dve smo imeli v bistvu tudi ta problem, ker ena izmed stvari, ki jo moraš narediti, je, da ti pregledajo, koliko imaš jajce vode prevodne. Ne? Se pravi, da dejansko, ko ti obriznijo spermo, pride sploh do jajčec. In prvič tega nismo naredili in potem se ni parjeli, so rekli, da dejta to naredi, to lahko naredite v Sloveniji. In mi dve greva k ginekologini, Kati ginekologinja predpiše napotnico za to, ne, Katja že napiše mail, da je v zvezi žensko, da pride v Ljubljano klen tist dan, da je bojo to naredil in oni tako, ki imate pa spermogram, ne? In ona tako, ja nimam spermograma, če nimam moškega za spermo, ne? Prosi, kaj je spermogram? Koliki jajčec se boje? En gram. Ne, spermogram je v bistvu neka stvar, ki ti pove, ali je moška sperma, ok, ali ni. Tako. To se pravi, da se ve, da ni v moški spermi problem, ampak v tebi. Da ne moraš zanositi. Ni vsebno spermijo v določeni količini, da vejo. Ker ti, če imaš ful manj teh semenčic na določen uno, si basically neplodan. Ja, imaš no se moram. Ja, no pač nekaj na to sceno. Ja. No in Katja reče, pač nimam ga, ne, če sem žensko in ne, mi tega ne moramo narediti. Pa ona, če imam od ginekologa napotnico, kaj vas briga? In niso hoteli spustiti. Ja. In so rekli, pač ne, ker nimate spermograma. Ne krije, pa je zavarovalnica. Sem to kar nekaj, ja, ker tebi lahko kot žensko tudi zanima, če imaš, ja, ne moraš. Če nimaš spermograma. Da veš, da še resne zveze, ali bom pač sama, če ne bom imela otroka. Ja. Ja, nihrejo zveze zaradi... Tako da, če recimo ena ženska samohranilka hoče imeti otroka, rabi enega tega, ki je papi. Mislim, ja. Zakaj si ti rekla ja? Ja, pač, ja, lahko je tudi kdorkoli druga. Kot primer enega deda rabi laže, enega prepričati, ja, da je ocek, kot pa da... Ker je problem bil pa še to, ko smo mi dve šle na umetno ploditev v Avstriji, sva hotle, sva raziskvali opcijo, da bi meni vzeli ven, se pravi, jajčeca jih oplodili pa dal v Katjo. Se pravi, da bi bilo v bistvu genetsko, tako. Yeah. Ampak ni bilo mogoče, ker tudi tam ni bilo takrat mogoče, da mama samohranilka ima otroka. Sva pa potem, ko je lihkaj zanosila, so pa rekli, da zdaj so pa spremenili zakon, da pa je to mogoče. Tako da, če bi se recimo potencialno odločili za še enega otroka, je lahko isti donator, pa potem moja jajčica, pa sta, ne vem, ta otrok, pa Hana, Julija. Sprema pol tvoje genetike. Pa pol donatorjeve. Donatorje, ti si pa pač... Sam mašina. Nosilec. Kaj je beseda za surrogate v slovenščini? Nadomestno materinstvo. Aha, ok. Tako. Ja. To mi je pa dobra fora, zato pa je futra pa ona cel čas, tako da zraste otrok na njeni hrani. To mi je ful dobro. Tudi Katke, da je to dobra fora. Ja. Super fora. Samo da ni v tebi. Ja. Ja. Ja, ker zdaj sem še malo razmišljal o tem spermogramu, ne vem zakaj. O, vem, ker meni je tudi fascinantna beseda, ker tako bi imel majice s temu. Spermogram. Evo, je. Dobita. Je. Ker je fora, da tudi če pol ima, če ima moški dovolj semenčic, pol kao preverijo tebe, če nisi dovolj, bi rekel, prehodna. Tako, kaj, ja, da tako, pride do... ja. To je res glup pogoj, da vam... No, in... Ne, grozno, mislim, brezvezeno. Bedarija. In Avstrija, zato ker to omogoča tudi isto spolnim partnerjem, ste šle gor. Kako se pa pol to, ko priješ nazaj v Slovenijo, kako se ta otrok pol tretira, oziroma kaj moraš narediti? Mislim, mi dve, ker so poročeni, se pač tretira... Tako, a veš, tako, ker recimo imaš ti zdaj z mojco otroka, dejansko ne vejo realno, dokler narediš testa očetovstva, ali je res tvoj, ali je od enega Janeza, ampak se zato, ker sta vidva poročena, se sklepa avtomatsko, da je tvoj. Takoj zdaj pri nama, pač ker ni ene druge osebe, se pravi njega moškega, ki bi trdil, da je to njegov otrok, se sklepa, da ker so pač mi dve poročene, sem jaz ta moški. In kaj piše oče, Katka? Partner ena, partner dva. O, in kdo je enka, kdo je dvojka? Jaz sem z jih dvojka. In se kdaj skregate, to je, jaz sem enka, ja. Ne poslušme. Ne, ne, sam sem se pa podpisala, da sem mož, ko sva se poročili, tako da je sodaram po mizi, sem rekla, škaj možavš pa poslušala. Ah, kako ste stereotipni. Ja, res. Ker poznam pa tudi že primere teh mati samohranilki, ki imajo otroka, verjetno še pred letom 2000, in poznam tudi te primere, ki so bili poročeni, pa pol greš na razen, pa se neuradno ločeš, pa imaš noga partnerja, imaš otroka in pol je takoj zaveden kot oče tisti
Uh-huh. Ker še nisi ločen in pa mora on priti in reči, jaz se odpovedujem ni, ja, tega otroka ja, in si podpišem, pa rečem, no jaz ga pa priznam. Ja. In pa si, ja, ja, se, ja, ja. Ker če mi dve ne bi bile poročene, bi bilo tako pri nama, da bi jaz mogla v bistvu podpisati očetovstvo. Podpisati očetovstvo, ja. Tako pa pač... Ker je z biološkega vidika kar malo smešno, iskreno. Mm. Ja, ja, ja. Ja, ampak iz tega sociološkega pa zdaj to sprejemamo. Tako. Ampak kako je pa s poroko pol Sloveniji? To se zdaj da? Tako. To se pa da. Ampak poroka pač ni isto, nismo mi dve v zakonski zvezi, ampak smo partnerski glih sam zaradi tega zakona z otroci. Ker se ne more zakon isto imenovati, če je en člen drugače, ne? In so ga mogli drugače poimenovati. Ampak mi dve imava vse iste, mi dve nisva v registrirani skupnosti, tako je bilo to včasih za lezbike pa geje, ampak sva dejansko poročeni, se pravi, jaz dedujem, jaz sem lahko pri njej v bolnic na obisku, če se nekaj zgodi, sem ta prva oseba, se pravi, jaz sem zdaj njena žena. Moj naziv je njena žena. Tako da. In v primeru, da gre se na razen, se za otroka borite na sodišču pol. Tako, tako, enako vredno. Ločitev, keš na pol. Otrok na pol, ne, to ne. Salomon. Sam se moraš odločiti, ali tako, ali tako. Tako. Kaj, aha, ja, valj, da dobi vsak enako. Ne. Mislim, ja. Kaj je, Gašper? Pa še poleg vsega, ne, imasta še psa ali še odprej psa. Ste prvo testirali se na psu, če ja, boste zdržali za... Ja, testirali so na psu, v bistvu veri sem. Ja, lan sva dobile še Kali. Jaz sem si v bistvu psa želela že zelo dolg in sem in že od začetka zveze govorila, da bi imela psa in Katja je bila ekstremno proti psu in da psa ne bo imela. Jaz sem govorila, psa bo imela in ona rekla, prav imej ga, ker najna zveza ne temelji na omejevanju, ampak je rekla, imej ga, sam bo tvoj, ne moj, tvoja odgovornost ne moja. In ga ni več. Kaj ga ni, je, še vedno je. Pa je bilo pa v bistvu tako, da je Katja dala za obljubo na poroki, da enkrat bo pa, da če me osreči to, da bi pa imela psa, bomo pa tudi psa imeli. Pa se je pa začela s tem, da sva začela se pogovarjati o otrocih in je Katja začela opazvati pri eni družini, s kjeri se družva, kako pes dobro vpliva na otroka. In se je kar malo zaljubila v to idejo, mogoče familiarno šuno, perfektna ameriška familija z golden retrieverjem pa tako. Zlati prinašali. Ja, ja. Thank you very much. In pa sva rekla, noč, dej, kaj pa če bi res imele. Pa se je pa kle zakomplicirali, ker jaz sem res hotla imeti posebno vrsto zlatega prinašalca in jih v Sloveniji ni in jih je težko dobiti v Evropi. Prosti, kaj je to posebna vrsta? Delovna linija zlatega prinašalca. To je tako labrador, sem te suh. Ja, te te suhi, yeah. Malo manjši, temnejša dlaka. Jagroski, pa lovski v bistvu. Tako, yeah. Več energije, vse so vse karakteristike. Hunting. Ja, vse je dejansko hunting. Vse karakteristike zlatega prinašalca, družinski pes, ful prijazen, ampak bolj so hiperaktivni, bolj obugljivi, tako. In na koncu sem v bistvu ugotovila, da je samo eden v Sloveniji en vzreditelj, ki ima delovne zlate prinašalce, pa še to je bilo zadnjo leglo. In jaz njemu pišem in on me reče, jaz imam tak seznam ljudi, ki hočejo psa, da pač odijo pamet. In pa sem jaz njemu cel mail napisala o tem, kdo smo, što mali graš na te karte, sva lesbike, tako malo sva posebne. In pol je in se padle na zadnje mesto. Ne, in pol mene ona res kliče, ja, zdaj je pa breja, sicer ne vemo, koliko psov pač bo, whatever, mladičkov. In na koncu jaz sem rekla, da bi imela rada punčko in sta se skotili dve punčki in sem jaz eno dobila in to je vlakali. Pa čak to je delovna linija, tak, bolj manjši, bolj suhi, pa ja. Bolj aktivni, ne? Ker ja. Labradorce vem, da imajo iste, ja, ja, ki je ja. Tudi v Evropi ful malo, ja. Ker tam imajo vse una angliška, debela variante. Ja. Pa pri njih je ful treba paziti, da ne ratajo debeli, zato ja. Ka labradorci pa zlati prinašalci so edina pasma, ki nimajo v možganjih živca za, lako, za to, da so siti. Ja. Zato oni toki, oni pač se ne nasitijo, sploh nimajo feelinga in pa so zato toliko predebeli, tako da mi dve par nje tehtava hrano vsak dan, da je tok in tok, ker ne sme biti predebela, ker če ne bi pa na kovke šlo. So pa ful dobri reševalci iz vode pa iz gor. Kovke, čujim se. Na kovk, bi šlo, ja, ja okay, to skuša ful na pol. Gremo laupat! Še bolj, ne bi šlo to skozi. Ja. Nisem vedel, da nimaj tega občutka. Nisem vedel, zakaj tuk žere, ki ja. Ful brihten pes, ampak očitno prehrani za bitko. Ja, so tako imajo te svoje, prehrani so za biti, res. Sem, če nima občutka sitosti, a pa ima občutek lakote, sem to je posko zlačen. Ja, sko so lačni, ja, ja. Sko so lačni. Glupi je, stari, jaz sem odraščal z enim labradorcem. V kuči pač. Ja, moj najboljši kolega je imel stel,
ta pes se je navadil hodil vrat do vrat po naselji in vsak me to zajest. Ja. Ta psica je imela 20 kil preveč, stari, se je katalila po štengih. Ja, skuslah jo, kar konim daš bojo pojedali konstantno. To nikoli ne pstijo nič v skledi prazen. Tako da je kar moraš biti pazljiv pri teh stvarih. Veš, kaj imam vprašanje? Glede tega, a otroka dojite ali ga futrate z umetnim mlekom? Dojim. In videl sem že primere te, ta lažna nosečnost. Veš, kaj se ženska lahko pripriča in pol, ker ima vse simptome, kot da je noseča. A se je tebi mogoče začel mleko delati? Ne, zdaj je bila pa moja ful velika skrb, da bi se mi, jaz sem bila tako, če se dve to zgodi, se bom ubila. Tako da ne, nisem začela laktirati, hvala Bogu, sem pa priklopila ta malo enkrat gor, tako. Sam za foro. Ja, ampak in bleče, veš, tako je, bleče, sam pač nič ne dobi. Prije ven. Ja. Ampak dejansko bi se ti to lahko zgodilo, ne, zaradi tega nekaj občutka. Ja, sam bi mogla po moje ful biti tako, ne all vem. All in. All in, tako. Ti pa niti razmišljaš na tak način po moje, da bi lahko se ti to zgodilo. Jaz sem bila ti misli stran, mleko stran od mojih jošk, nočemo tega. Ker tudi nimaš te potrebe, da bi imela otroka v sebi. Ne, jaz v bistvu sem zmeri rekla, jaz otroka želim imeti, jaz si želim družine, ne predstavljam si lajfa brez otroka, nikoli nisem pa imela želje nositi otroka. Tako da to je ena stvar, pa recimo primek, najin, dve stvari, ki sta se nam res ful, ful poklople, ki smo že od samega začetka vedle, kako bo. Ja, ker ste se striče, imate isti priimka. Ja, tako. In je bilo simpel. Ja, ne, jaz sem vedno vedela, da si želim zamenjati priimek, Katka je bila tako, ne, meni je to legacy, meni je to pomemben. Dinastija. Ja. Bogataj. Vse vemo, vse poznamo. Tako da, kle so se ful takoj strinjali, recimo, pa pri otroku isto. Jaz sem rekla, jaz ga hočem nositi, pa tudi, če kar umreš. Ja, in ona, jaz ga nočem, tako da super, ja. Očitno ste res zaskupi. Ja, tako da, edin zdaj, ka mava ta prvo, k rečem, kva vam imela šenga, bova, če už ti nosila, jaz ne bom. Ali pa zdaj. Ja, zdaj sem še v tem mindsetu, ja, da niti slučajno boh ne daj šenga otroka. Ampak baje se to tako, čez kak let izravna. In zdaj boš dejansko lahko dala svoj dedni material nje. Drgač, a veš kako je? Fora je, da, ko so ne vzeli jajčeca ven, pa jih oplodili, ti oplodijo več jajčec. In potem jih ti lahko zmrzneš in shraniš. In naslednjič, ko se vračaš, ne rabaš, ja, tako. A veš, nazaj našteljaš. Ne rabaš... Tako da mava zdaj pingvinčke shrani, ne? Ja, ne rabaš še enkrat je čez cel... Ne, ne. Ja, v hladilnik. Ja, v hladilnik. Plačaš garaža tam, mislim, da jem garaža. Tako, ja. In pač je tako zdaj, ali po en stran, zaradi tega, ker hočem, da je genetsko tudi moj otrok, bom šla jaz čez vse to, če mava tam že nekaj plejem, pa samo stavijo v njo not, pa je ful več narja je, ne? Pa ful več narja je, veš, in je tako malo za predebatirati, koliko mi je res to zdaj pomemben. Po drugi strani je pa tako itak na en način ti je pomemben, pa se ti bi zdel fajn, po drugi strani pa zato, ker pač Hana nima moje genetike, ni absolutno nič manj moj otrok. Tako jaz sploh ne pomislim na to, da mi se fulkrat pogovarjamo, li zadnjo, kar ima modre oči, odkje so prišle, ne? In Katja, da pač nima v familiji nobenega in je tako, a ja, čak, pri nas ima Sašo, čist en daljni sorodnik, ima modre oči, tako da je s tem. In cela familija, vsi smo bili in. In pa tako, čak, a ja se ni tvoje genetike not? Mm-hmm. A ne, in šele pol dojameš, tako da pozabaš na to, da, mislim, genetika res ne igra neke vloge. Ampak ima pa cena ta mala, ne? Kaj ima? Ceno. Mislim, dejansko veš, koliko te pride. Da, ja, ker košta, ja. Ja, tako pride, vene, tak, toliko jurje je pa to ja, bilo. Ja, ko bo delala, ko imela težave, rekla, veš kaj, 8 jurjev si bila, začepi. To je samo zato, da si nastala. Ja, samo da si nastala. Vsi stroški okrog tega, ko pride. Ja. Ki moj BMW, ti si krive. In se pravi, ta otrok, če bi se rodil, če bi vzela kar tega iz hladilnika, ja. Bi bil pravi brat ali sestra Hani ja, Juni, ki ja, je bila pol brat ali pa pol sestra. Pa ful hecen v bistvu sta isti dan nastala, ne? A še v bistvu sta isto stara? Recimo bo ta 10 let razlike, ampak bo ta isto stara, ker sta isti dan se oplodila. Ja. Fak, še eno imam. Pravzaprav, če bi ti dala dedni material, pa nov donator, sploh ne bi bile pol sestra po bratu. Ne, donator bi bil isti, ga imava zakupljenga. Zakupljeno imava spermo donatorja. Kada je AutoCAD? Ne, veš kaj, vsak donator lahko, spermo donatorja se naredijo lahko 3 otroci, max. A res? Zaradi tega, da ne bi prišlo do tega, da je pač... A on zve, pa je tak, da imam enega tam v hladilniku, da ga naredi. In pač lahko zakupaš spermo, zato da ne uporablja za nobenega druga, da imaš ti potem lahko potencialno res so v sorodu. Ja, ampak kak je to, mislim, ti, on ima, vsak ima kao 3, ne?
Ampak lahko pride in različne ljudi, da ima s tremi različnimi. Ja, ja, definitivno, ja. A ste vi mogli doplačati ekskluzivo? Ja, seveda. Vse se plačuje. Mi da vsak let zdaj plačujeva in ta jajčeca in spermo. Tako. Ampak imate enega v rezervi, ja. Enega, ja. Ampak on ta tret po teoriji gre za druge ženske. Ne, ne, ja. Sam, če ne bi imela če ne bi imela midve zakupljen. Ok, če ne bi bilo zakupljeno, a ti pol poveje za tega otroka? Ne, ne. Ker v teoriji se lahko sreče in pola, ne? Ja, sam se v teoriji se ti se enkrat špricnu v eno mojco, pa je ona noseča, tudi se bila srečala zdaj z tvojim potencialnim otrokom. Ne, ne, se vem, ja, sam če je na tri umejeno, je res, ampak če bi bilo na en ful blizu doma, pa kar ja, pola, što? Je. Mislim, ker fora je pa, da to je prišlo iz tega, ker je bila v Pragi, ki je bila ena afera, ki je so v eni kliniki, kar vsem dajali od enega tipa spermo, ki je bila očitno ful dobra in je bila pol tako 150 otrok od tistega donatorja. Recimo, to imaš na Netflixu dokumentarst, ki je tak, je imel kliniko, ko je čez to otrok naredil. Noro. Kar zabavno. Ko se začne sprašovati, zakaj imajo vsi modre oči? Ja, ja. Pa v The Office ameriškem je bilo, ker je šla ta na umetno ploditev, pa je ugotovila, da je v isti kliniki ta njen sodelec, ki tak čabi pa pleša, se bilo tako, oh, fuck, jaz sem hotla imeti kao high donatorje, pa pa on. Ampak je cena različna? A je to lepši, više cena? Klen ne. Ne. Ampak tam sva pa gledala, je pa vsak imel svojo ceno. Ja. Ja. Ampak ne glede na lepoto, ampak glede na pač kakovost. Kolik, se prav neki meri, kolik spermi je umana, kolik decilitri. Je, da, je to. To, ja. To pa ja. Se prav niso vse enakopravni tam. Ne, ne, niso. Je tako, Ta ima malo boljš robo. Je pa robo. Ful zanimiv, kaj rečeš, kao ja, a imam lahko zdravnika ali pa večino so študentje. Valde, rabi oh, dan, nice. So plačeni ja, za to. Ja, plačeni so. Ampak reče, medicina študira. Ja. Ker tudi polo časih piše v spodi, zakaj so se odločili donirati. Pa je en napisal, zaradi tega, da svoji punci plačam študij. Ja. Oh, wow. Ampak donator pa ne ve, koliko otrok je bilo narejenih z njegovo. Pa moje, da ne. Jaz mislim, da ne. Z njegovo daritvijo. Ne, se lahko pa Hana, Julija bi se lahko pri 16-ih, se mi zdi, da odločila, si želi spoznati donatorja. Ampak sam neki 10 let ima to dobo kala za pros, pa ni nujno, da se donator na to odzove. Ja, okay. Pa mi dve nimava nobenih pravic. Se pravi, mi dve pa ne morava tle čist okay. nič. Ampak on, če se on odloži, ga spozna, on ni finančno odgovorni neče. Čist nič nima. Nobenih pravic. Ker vem, da je bilo v Ameriki nekaj, da se... Mislim, dožnosti, ful, no, predvsem. Dožnosti, ja, ne, nič nima. Da nič. Se ga pol nekak je bil en loophole, da se ga tam ali ne, pol... Ne, nič ne morajo. To je samo tako, če bi hotel videti tega človeka in iti na kavo in to je to. Nič ni, ne za ene, ne druge strani. Mm. Jaz bi sam še to hipotetično ta scenarij dokončal. Se pravi, nov otrok, ti daš jajčice, dobiste ja. Novega donatorja, gre skupi, ona ga nos, ampak resnici s Hano Julijo nista ne brata, ne se nič. Ampak če je pa isti donator, sta pa pol vsega pol brat. Wow, genialno. Ja. Kam smo prišli? Vidiš, na koncu so imeli kreacionisti prav, ne? In ne tej zagovorniki evolucije. Tako da, here we go, krščanstvo. Ja. In kaj vam je materinstvo obema? Vse ti ne rečeš sebi, da si oče, ne? Pač ne, si, mama. Si mama. Kaj vam je preneslo, ker najbrž ste imela neka pričakovanja, ste se pogovarjali pri tem, kako bo, pa poudari realnost, ne? Kakšne so te razlike med enim in drugim? V bistvu, ti vedno sam pričakuješ, o ful bo lepo, ful bo fajn, ja. To bo ljubezen na prvi pogled, kaj takega še nikoli. Popavdari realnosti, družinski izgledi, ful bo lušten. Ne vem, meni se zdi, da za mene osebno najtežje je bilo, da udar res fejst po partnerstvu. Res fejst. Ne samo iz tega, da zdaj, ker naenkrat nimaš več časa en za druga, nikoli nisi več sam, konstantno si utrujen, vsi problemi, ki si jih prejmel, se potencirajo krat 20, ampak oba se ful spremenita v tem procesu. In kar naenkrat, Katja se je recimo res spremenila in lepo pogovarjali smo se par dni nazaj, je ratala res prej bila ful spontana, ful tako divja, jutr, sem rekla, greva jutr na Nizozemsko, greva za 3 mesece, če hočeš. Zdaj, čist druga, una ful on matka, joj, vse je čist previdno, bodimo doma 24/7, če je to možno. In je tudi tako, kar naenkrat človek, ki ga imaš najrajš na svetu zaradi vseh živih lastnosti, ki jih ima, zdaj tega ni čist več tako in se moraš na novo učiti tega človeka spoznavati in imeti rad, ne. In je to, mislim, it goes both ways, nisi zdaj sam se ona spremenila, tudi jaz sem se v tem procesu spremenila in je ful enega dela, pa nimaš toliko cajta, da bi to delo konstantno upravljal. Tako da mogoče klet delno lažji
se lada motam, kaj sva dve bejbe, pa se res veliko pogovarjava o tem. Lahko pa da mogoče pa se motam, ne vem. Ja, povej. Pismo, se ne vem. Ja, pač kar si rekla, je, se strinjam. No. Ful je enega dela na partnerstvu, res je. Pa iz mojih oči je, jaz moram ful delati na tem, da se zavedam, da pač ta mala je preklopljena name praktično 24-7, katka lahko pa kadarkoli gre za cel dan, za cel vikend, za kadarkoli. In s tem se jaz ful spopadam, da nisem fauš za to, ker bi si jaz tudi to želela, da je ful prvošim, da ima ta čas zase in da se tudi zavedam, da zaradi tega časa zase, ko bo prišla domov, bo boljša mama in boljša partnerka. Tako. Ampak se li sva se pogovarjali, ne? Zdaj pač ona doji, ne more jati, čeprav, zdaj, da ne izpade, kada sem jaz največji duškle, ker grem baj, jaz seveda tudi rečem, pejti, jaz jo ful spodbujam, da gre ven pa na kavo, da mata čez za sebe sam, če ta malo na 2 ure pa pol doji, pač more nazaj, ne pa zelo glede tega striktna, da ne želi, da ne bi bilo direktno iz njene joške. Ampak sem rekla, lej, ko bo pa ta mala en let stara, pa ne bo se dojila, pa bo ful športala, pa hodila, so pobrnal. Bom pa jaz recimo veliko več z njo, ne vem, pa bom aktivnosti izvajala vzum, pa bo pač ona imela več časa, pa vlašla na... Takrat mi pa spet to ne bo prav. Ja, sej, takrat mi pa spet to ne bo prav. Takrat pa tako ne, hočem biti zraven. Tako da... Ja, pač treba se zavedati, ful se želim jaz zavedati tega, da pač živim v trenutku in da tu trenutki, ko so težki, so na nek način ful lepi in posebni in jih ne bo dolg, ne bojo dolg trajali. A tako. In po eni strani se zavedati, da ok, čez pol leta bo ful lažji, ker ne bo skos na mene preklopljena, po drugi strani pa ne bo pa tako lepo, ker ne bo skos na mene preklopljena, no. Tako da... Pa tako ful je zanimiv to, a veš, ker naenkrat si moraš vse tako organizirati. Evo, da sva sem prišle. A veš nekaj, ki pač valj, da greš za 2 ure nekam. Ja ne, zdaj pa najde tenga, ki ima cajt. Ampak ne sam najde tenga, ki ima cajt, da bo ta malo Mirko. Nekdo, ki vem, da mu zaupam. Zapokat za 1-2 ure cel ruzak stvari, da če se to zgodi, če se to zgodi, če se to zgodi. In si kar tako, o moj bog. In potek, daj že mine, da bi sploh kamorkoli šel ali na obisk ali tako za cel dan nekam zaradi tega, ker moraš tuk stvari enih preštudirati prej, da si pa tako mah. Mislim, se manj kompliciraš, boljše, ampak na konc dneva, ne vem, pač različna obdobja. Zdaj sicer v ful dobrem obdobju je ful fletna, razen to, da absolutno nič ne spimo. Ampak v mes, ki je pa imela krčke, pa toliko se je ful jokala, pa pač ne moraš kar vsak mu dati, ker ti dojadi, valjda že tako tvoj otrok, ti gre na živce, da se na uro joka, kva šele, da imaš enega x otroka, ja, v lajfu. In pa kdo je zdaj ta oseba, ki bo pa imel, tudi če se bo na uro jokala, tako da tukaj je pristopila prijateljica Nika in nam rešila. Hvala, Nika. Hvala, Nika. Sve to znak. Kada smo rešili na familiju, ej, hvala. Vsi smo, jaz sem tudi lezba, by the way. A si? Ja, sem se tretiran kot ženska. In, okay. Tako da imam še zmer punce, ker pač imam to moško telo. Ja. Tako da mi kle tri smo v bistvu... Lepo. Ja. A si srečna? Ja, okay. Ker. Cool. Mislim, to je en del mene, ne? To je ena osmina mene, ni da sem samo lezba. Štekam, štekam. Ja. Sem tudi gej. Kaj? Kaj? Kaj gremo naprej z našimi gosti, prosim. Ena izmed vas je izdala pesniško zbirko in to je? Jest. Jest, tebi in drugim. Tako je. A ne pišeš bolj zase v resnici? A si kar, mimo grede, ti mimo sam grede, ja, lej, pesnik. Sem, tako, ne sam, da ste ista familija, celo isti posel se grete, wow. Ona je tudi izdal pesniške zbirke. Ja, ko pišeš, veš, in pol deluje, kot da pametuješ, ampak jaz sem v resnici sebi pisal ta navodila, veš, kaj mislim, da ti si pa tako, tebi in drugim, se pravi, kaj si sebe popolnoma izključa, ker se mi zdi zelo plemenito, ampak... Ja, ne, v bistvu je itak, da je vse pisano iz sebe, vse je pisano iz moje bolečine, iz moje ljubezni, ampak je čisto vsaka pesem v noter v zbirki posvečena nekomu. Se pravi, niti ene pesmi nimam, kaj je tako splošno pisana, veš, kaj ne vem, v ljubezni sem, ma ne vem, sploh ne znam, ampak je dejansko pisano za nekoga, tako da so ljudje brali, se je marsikdo rekel, ej, to sem pa jaz, ta je pa pisana meni. Tako da zato se je tako imenovala, je pa valjda, da vse je pisano iz mojega srca in zdaj se že piše druga knjiga. To je še pesniška zbirka. Ja, to v bistvu nisem še nikoli povedala. Tako da, ja, piše se nadaljevanje, ampak malo drugačno, tematsko obravnavano. Vsem ostalim, ki niste ti in drugi.
Bo ja. Tako naslov. Drgač, a veš, da sem ful hotla narediti, da bi bila tebi in drugim, druga bi bila pa sebi in drugim. Ampak... Sam še, zdaj ne boš še izdala. Ne, zdaj ne bo. Oziroma boš najprej cikl zaključila in se pol odločila na podlagi tega, kaj bo vse noter. Zdaj pišem o ljubezni, tako da bo nekaj v povezavi s tem. Zelo lepo. Ampak imaš samo založništvo, ali si šla? Ja. Finančno se mi veliko bolj splača. Jaz sicer več dela, ampak... Več dela kot kaj? Kot promocije, vse marš... Ja, veš kaj, sama pošiljaš predvideja, imaš... Tako, vse sama delam, ampak... Pa prelom, pa tiskarna, publikovanje. Tako, vse. Mislim, oblikuje mi moja sestra, to imam srečo, pol... A to Maša? Maša, ja. Maša Bogataj. Maša Bogataj. Maša Rika. Res, ona je tudi grafična oblikovalka. Wow. Tako da tle, ja, veš, in pol ona itak dela še s tiskarnam, še tle pol malo mi znižajo ceno. Pol kolega mi je pomagal spletko postaviti, tako da veliko sem imela ene pomoči, ki mi je tle finančno ful prišparal. In ja, vse sama, zato ker je res, res veliko več vam potegnem, no. Finančno. Money, money, money. Fajn. Pa je, recimo, skupnost LGBTQR+, je podporno, zrte, ker jaz se dosti iskreno itak sprejemam, pač mi je vseeno, mi je v bistvu karkoli, tudi res sem, preveč sem v bistvu sprejemajoč, ne. Ampak se dosti krat počutim tako, če nisi kao eden izmed LGBTQR+, to, ne, da pol si kar, da si kar kao nezaželjen malo, ker jaz sem, tudi, med drugim sem bil tudi na sociologiji in, in tam so ljudje zelo taki neki borci, ne, in so se neki borili za neke gejovske pravice, ne, in jaz tudi, in potem sem gotovo, da sem dini, ki nisem gejta, in sem rekel, ne, fuck, jaz se borim za njih, ne, vi pa zato, ker ste vi to, ne, sem mislila tako, ja, val, ne, zdaj, kako je to, ja. Drgač, ta LGBT skupnost je kar dvorezen meč, no. Ja. Je tako, lahko se počutiš ful domače in ful sprejetega noter, lahko pa že jaz, kot jaz, ki ne pesam dovolj kot lezbika, sem zelo zaznamovana znotraj skupnosti. Ker zgleda ženstveno. Ker zgledam ženstveno in jaz se sploh ne trudim, da bi pesala kot lezbika in ne kažem dosti tega, da sem lezbika. In se v bistvu trud biti straight. Tako, zato, da bom lažje prišla skozi življenje. Ne? Je pa tudi pol na teh aspektih si tako pismo. Plus pa, gej pa lezbike, doskrat butnet. Ja, ne vidiš ta pogled, ja. Ne, vse drugačne, jaz nimam z nobenim gejem težave. Stika. Ne, stik imam. Sam, I love them all. Ja. Ampak jaz mislim, da je tudi to, da nama velikrat očitajo, da ne narediva dovolj za ta community v smislu aktivacije, aktivizma, tako. Ja. Čeprav jaz mislim, da lih tle delava največ, zakaj? Ker... aktivizem in vse te stvari, ne vem, podpore mladim, bla, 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 v teh legibitrah in različnih združenjih, tja hodijo že tako mladi, ki so lezbike, gej, trans, whatever, ali pa, ki se iščejo, ali pa, ki to sprejemajo. Ne pride tja en homofob, pa je tako, zdaj sem pa jaz klev članu. Se pravi, itak, kar se tam dogaja in vi delate, delate super. Ampak problem je v tem, ker ta skupnost ne doseže pa teh ljudi, ki tega ne sprejemajo. In tam smo pa midve. Midve dejansko prideva do ljudi, ne vem, en piše večkrat ljudi oziroma ne, ej, nisem sploh nikoli sprejemal, zdaj pa vaja gledam, pa vidim, da ste v bistvu čist normalni, a ne. In kle mi dve ustvarjava spremembo, ker se mi zdi bistveno bolj pomembna za nek napredek v družbi, kot to, da bi se pa zdaj jaz hodila na neko druženje in bi tam z mladimi, ki so že lezbike in geji hengala, ker je tudi super pomembno in vse, ampak tist je ful dober pat za člane skupnosti, da se počutijo sprejete, da vidijo, da niso, da ni nič narobe z njimi, da jih je milijon takih, da si najdejo sebi podobne, enake, kakorkoli. Mi dve pa poleg tega tudi vplivava zelo na homofobne ljudi in na ljudi, ki mogoče tega ne spoznajo v smislu izobraževanja. Je pa ne narobe razumeti tudi ta aktivizem in vse te stvari so ful, ful super. Samo mogoče z nekaterimi ljudmi je treba na to noto, harš noto igrati, da bojo razumeli, da bojo sprejeli, da se bojo naučili. Ne, marsikoga je pa treba malo lepše ali pa malo nežnejš vplivati. No, tako. Ja, sej, v športu je iste. Ne treba tep z druge pa hvaliti. Ne. Nima vsak istih principov pristopa. In vprašanje na pesniško zbirko, pa sem hotel navesti, a te ta skupnost podpira in vidiš, da iz tega community ne prija največ naročil? Ne, v bistvu sploh ne. Ne bi rekla, da ima to kakršenkoli vpliv, ampak jaz mislim, da pač največ pride z tega, da imam neko število sledilcev na Instagramu, kjer sploh ni zdaj to, da je to kar pol lezbik pa gejov niti približan, in pač ljudje me hočejo podpreti, tako, ne vem, z tega vidika. Ti imaš tudi svoje, kaj imaš ti, kaj ti pišeš? Mislim, sem že napisal in izdal. Steklina glava.
Zakaj pa to ne poznamo mi? Ja, se ni potrebe. A mislim, si klep nisu kaj, da boš pokazal? Ja, sem dejansko pa mu bom dal. A res? Jaz nimam zdaj nad sabo. Ful dobra knjiga je, res. Pa ne, meni, jaz sem vedno verjel, da pisanje pesmi je pač za pesnika samega, ne? Ker kdo bi bral ta shit. Mislim, tako res je ego trip, ne? Mislim, delno, ajde, ni samo ego trip. Ampak pol sem gotov, če pa samo enega že najde pesem, da je to čisto dovolj. Ja, pa, da to nisi samo ti, ne? Ali pa tudi, če si samo ti, je že dovolj, ne? Ker koliko stvari smo uničili za brez veze, pač bo eno drevo šlo za mojo zbirko, ne, ne boš en del nekega drevesa. Ampak dovolj o meni, tukaj ste videli pomembni, omenila si že družbeno mrežje in Instagram, na TikToku ste kar močni, ne, imate kaj 30 čukov sledilcev. Ja, TikTok v bistvu je manj močen. Manj močen, bolj je Instagram. Je bolj je Instagram. Pa delata različno vsebino. Tako je. Content. Ja, jaz content, različen content. V italijanščini je content, da si zadovoljen. Ja, vem, se tudi v angliščini isto, ne? I'm content. Content. Ja, res je, mi dve sva v osnovi dost različna človeka, no, dost sva kar zelo različna človeka. Jaz se mi zdi, da furam stvari mečkem bolj na zabaven način, tako sproščen način, kao. Ne vem, uživam live, se trudam. Metenka Katja pa, no kar upiš se, kako bi rekla. Jaz sem pa bolj resen človek in nisem tako za zabavo. Ni bolj spiritualna in tako. Tako, ja, pa ful se mi zdi, da imam tako nekih tudi izobraževalnih vsebin. Tako, zdaj sem v bistvu tako. Zdaj je moja ciljna publika mtke, čistko. Tudi moja, samo ja, iz drugih tudi. Razlogov. Sem čak videl, kaj ste obe... Po izobrazbi. Magistrirani socialni delavki. Obe ste iste, ne? Obe smo iste. A ste se tam spoznali? Ja. Ta vajn jam je tako dobro. Kaj smo že prej? A ja, še prej smo začeli snemati, sem vprašal, da ste poročeni prvne upravni enoti? Ja. Pa se to da pri nas? Ja. Ful dobro. Je pa tako je že Katka pregovorila. Jaz sem bila prej full free spirit, full out of comfort zone, cel cajt. In jaz sem šla na Erasmus izmenjavo in ko sem jaz prišla moje domov presenetiti za nov let, to se pravi mojo familijo, sem se dobila z sošolkami iz faksa. In so takrat pripeljale Katko zran, ker je Katka je 2 leta mlajša od mene in glih takrat, ko je prišla ona na faks, sem jaz bila na Erasmusu. In pol v tistih 5 dneh, ko sem jaz bila doma, sva se spoznale. Tako da prek faksa, ampak prek sošolki iz faksa, tako. Na ta način, no. A ste bile drugačne takrat? Ja. Kaj, tudi fizično me zanima. Ja. Predvsem Katja, se jaz Kati rečem, da če bi danes jo srečala, joj, ne bi šlo skos. Zakaj? Ne, res ne bi. Ja, imela je čist... Jaz sem bila tak kakadu. Ja, čist kratke, tako res tako je, tako malo na jabu krasi. Zabrita sem bila pa ful živo roza rdeče lase. Ja, joj, zanimivo. Zanimivo sem bila. Mislim se, tudi jaz sem bila drugačna, bodmo iskreni, ampak ne tok ful. Ne, ti si bila tako, kr... Mal manj samozavestna. Ja. To je to. Isto kratka čupa. Ja. Ja. Slabši brivc. To je to. Pa maskaro si uporabljala. Ja, tako. Pa že takrat ste bile, si bila ti... Jaz sem bila lezbika. Ti si bila že bi, ali si bila jaz še... Jaz sem takrat bila... Ona je bila na iz Erasmusa. Iz Erasmusa sem bila. A, sva si ugotovila. Viva en Espanjoli, ja. Ti, ja. Ne, jaz sem takrat že imela eno punco za samo lotko. Ja. Vse Erasmus je za to narejen. Tako, evo. Mislim, mimo grede Erasmus, to je par let nazaj cifra, 9 milijonov... mladih je šlo iz ene države v drugo študirati, iz tega je nastalo 1 milijon otrok. Ja, sigurno. Ker zato greš na Erasmus. To je kar hud odstotek. To je super. Čeprav bodmo iskreni, na Erasmusu se je ona pentljala z italijanko. Tako da ni bilo otrok. S katero sva zdaj najboljše prijateljce? Ja, res je. Ja. No. Ja. Ne. Za katero Katka pravi? Ja, pa pravim. A ja, da, jaz pravim, da če ga mi dve kdaj narazen ali pa omrem, da ne bo z njo skupi. Ker je res fajn ženska, res fajn ženska. In tudi jaz, s Hano Julijo bi... Ja, jaz jo čist prvošem, tako da če kdaj slučajem, kaj ne gre po planu, Valentina Pagani, javi se. Kaj pa, da bi furale te, ne vem, kako se v francoščini poznam izraz, pa ga ne bi rekel. Voulez-vous français? Ne, lahko bi črkoval, ampak ne bom. Ko živiš s partnerjem in še z ljubico zraven. A ja, kakor poligamno razmerje. Ja, kao. Ne. Ne, o to pa nisva mi dve zainteresirani. Ni tako. Ne, ker pa bi imeli ful več prostega časa pri otroku. Ne? Ja, se, to je tretine, res. Ne, zato mava pa pol tako kleniko. Bova pa imele v najni hiši, če jo bova imeli kdaj sobo za Niko, tako ja. Boga Nika.
Da bo, imam enega frenda, geja, ki pravi, da je že pri 4 letih ugotovil, da je on gej. Oziroma, res je, ja. Ja. Sem, no, ne vem, če res sem. Daj se pa vidve to ugotovilo, oziroma... Jaz ful pozen, jaz pa 21. Potem Erasmusu, no? Mal pred Erasmusom, tako. Jaz pri 16. Ampak je pa res, da zdaj, ko gledam nazaj, ko stvari razumem, cel življenje sem kazala. Tako, jaz res prav od rojstva sem bila lezbika. Ne vem, jaz gledam slike iz otroštva in sem tako... zadnjo sem poslala eno sliko iz rojstnega dneva mojega, ne vem, bila sem ene 9 let stara in so tako vse punce zraven v njih kopalkah, že tako, ker nimaš načiošk, pa imaš sen modrc. Jaz brez modrca, six-pack in največji nabita, ko sem plezala, tako, prpete sem imela na rob hlač, karabine, tako največji tip, a štekaš. In pa si tako, kako niste vedeli, no? Pač kako niste vedeli? Se sem vam skozi govorila, družila sem se samo in izključno s fanti do, ne vem, recimo 9. razreda osnovne šole. Tako zelo jasno, pa spomnim se, ne vem, ko smo gledali en film, sem jaz videla eno bejbo in mi je bila tako ful lepa in zdaj štekam, ker takrat nisem, spomnim se teh občutkov, da je v bistvu šlo za simpatijo. Tako da, ja. Zdaj si ful predstavljam, da ena mama to gleda, tak, naša Tjaša isto. Ja, ja, sej, lej, verjetno, res. Samo škaj, starši si zanikajo. Pa pa ja. Tako, pa sem pa pripeljala Tadeja domov in je bila pa tako, mami meni skozi govorila, jaz sem skozi sumla, pa sem pa Tadeja pripeljala, pa pa si kar tako, ne, super, super. Ker jaz sem se skozi sprašovala, moja mami imela ful rada Tadeja, pa nič poseben ga ni bil, sorry, Tadej. pač, a veš, ni bilo to nek odnos ali pa whatever. In meni mami reče, ja, jaz sem bila takrat ful vesela, ker sem bila tako, ha, okej, okay. Ne, ni. Še upanje. Normalno, je. Ja, ampak pol. Ja. Ja. Moje mami pa nikoli nobenega ni marala, ko sem ga domov pripeljala tako. Razno mene. Zdaj pa njom pa mara. Ja. Se pravi, je, kaj to sporočiš staršem, ali sam prepelješ domov svojega partnerja, ali mislim, prej pripraviš? Odvisno kako kdo. Jaz sem pač povedala, seveda, jaz sem povedala, da sem se zaljubila v žensko in mi je bilo grozno in sem se jokala, meni je bila to grozna izkušnja, čeprav so moji starši relativno to dobro sprejeli, ampak meni je bilo pač to grozno. Jaz sem zakuhala, vročino sem imela, tako čudenje, no, kar moraš pojasnjevati, da imaš nekoga rad. Ampak valjda ona ni bila iz, ona je bila z Maribora, moja prva punca in sem bila tako, zakaj hodi Tamara k tebi prespat za eno nočko, a veš, pač je bilo treba malo to razjasniti. Ja, jaz sem se pa prvo razkrila sestri, ker sva si ful bliz in je ona bila tako, ja, ful fajn, ja, navadno pač, okej, okay, cool, ja, fajn, ful dobro, je, mogoče še dogaja, ali malo tako, ful fajn, o, noro. Pa me je pa sestra otirala mami in je mami bila tako, ja, dobro, pač, si srečno, vredo, kaj češ? To je to. Ej, vedno, ko vprašam, ker me res je tak zvedal človek, ne, res me zanima ta, bi rekel, dinamika, kako to gre. Vsi govorijo sam o mtkah. Jaz, me ne zanima vaši odnosi z očetom, ampak očetje so ponovali ta težavni del, ki ne zmorejo. Veš kaj, jaz pri meni je bilo v bistvu to, da v tistem času je ful stvari potekali, tako da sem povedala mamici in Leonatiju. In jaz sem povedala mami zato, ker sem vedela, da on atijo in ne rabam poveda dvema. In mi je bilo to super. Moj ati, največji kralj, I love him, jaz sem absolutna atijova punčka, obsedena sem z njemu. Absolutno. Absolutno. In on je bil tist, kaj moj mamic rekel, ej, tako to je, sprejela bova, kaj zdaj? On je bil tist, kaj je bil tako zelo podporen pri temu. Čeprav meni to nikoli ni povedal, on je tudi zelo tak tih, introverten, nikoli ni bil, da prišel do mene pa je spremavati, ampak je pa meni mami pol povedala, da je bil v bistvu on tist, kaj je bolj umiril situacijo. No, jaz pa odnosa z očetom nimam. Ah. Daddy issues. Kle. In zato sem lezbika. To pa kar razloži za delo. Ja. Nisem pričakoval tega stavka, da jaz pa svoj trenil neč. Ja. Ampak ja, imate pa tudi neke zvini veze, ne? Jaz ne. Kaj imava? Ja, alkoholika ste. Alkoholika ste. Ja, jaz sem, so mi let druge stopnje. Kaj to meni druge stopnje? Prve stopnje? Tri stopnje so v Sloveniji, kakor imaš tri čine. Ja. Se pravi, prva, jaz, druga, tretja, ja, in jaz okay. Sem zdaj druga. Se pravi, nadala sem že prvo, nadala sem drugo, tretje pa še nisem šla deli. Pa kaj je razlika med temo? Tako, bolj si izobražen. Se pravi, vsaka stopnja je nadgradnja, kot diploma, magisterij, doktorat. Izpit. Aha. Se pravi, na koncu vsake stopnje imaš izpit, kjer imaš pisan izpit, pa pol še teoretičen izpit, kjer imaš pred sabo 5 ljudi, ki te gleda, ki ti vino degustiraš in ga opisuješ in ti zastavlja vprašanje in tako. Ni tako preprosta stvar. Tako da pluvaš ven, ne? Ne. Ne. Ti kar dovolijo, da spiješ. Okay. Ja, ampak naj pa bi, ne? Ja, naj pa bi, da bi razumno lahko.
Škoda. Ampak ne, mi smo bili zmerno klani. To so bili najboljši časi, ko si prišla domov in si po starem avtu smrdila. Kako sem prišla mrtva pijana. Enkrat sem, jaz snežil, vmes je začel snežiti z bajkom. To in me je varnost v prometu. Podnesel in sem šla tako po strani, po tleh. Tako da, ampak ne, tam so zmeri rekli, vi kar pite, se napite. Tako da. Fajn, da so to rekli, ta odgovorna organizacija, ne, Katka? Ja, vulavar. Pa si, ste doma tudi vinogradniki? Oziroma? Ne, v bistvu nikoli ni bilo nič tako poseben. Jaz sem, ne, še ko sva začele dejtati, je Katja mene rekla, veš kaj, edina stvar, ki bom pa pre te pogrešala, je pa to, da bi zvečer pile skupaj vino. Jaz nisem mogla vina, meni je smrdel. To je bila pijača, ki je, nisem mogla. Pa sem pa začela delati v eni trgovini, ki smo ful draga vina prodajali. In sem mogla se poučiti o vinih in me je ful teoretičen del, kako vina nastanejo, zakaj neko vino drago. To me je začel ful zanimati, različni tipi vin. In pa enkrat not padeš, pa sem jih začela vohati, pa se vonjo navadaš, začneš piti sladka, začneš piti suha bela, začneš piti suha rdeča in kar naenkrat si all in. In pa sem rekla, bi šla začetniški tečaj delati, sem naredila začetniški tečaj za somelija, pa sem rekla, mogoče bi prvo stopnjo, druge nam, pa je prišla druga, sem rekla, da je druga bom tudi. Tako da, potem pa in sem zdaj ti je žal, da nisi že tretja, ne? Ja, in zdaj tako dejansko mi, so mi vina taka ljubezen, da če v njih začnem govoriti, se ne ostavam. Pa te kaj mika, da bi gledaj vinograd kupila? Ne. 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 Mislim, je kar razlika med pitjem pa med delom vina. Absolutno. Definitivno, ampak ful ljudi se toliko zaljubijo pol vina, ja, da ga začnem. Ne, ne bi. Preveč dela. Definitivno. Mislim, to je poj lifestyle, to je poj... Mrš vedi, zato ne moraš to zdravno tako, delati. Tako, res je. Ali pa mrš nekoga zaposliti. Ja. Ma se tako, kot vsaka stvar, če hočeš biti dober v njej, ni bližnic, pa ni polovičnega odnosa. Ne? Tako. Ker med dobrimi vini in slabimi vini je res prepatne. Ja. Ja, je pa res, da tudi niso vsa dobra vina... Dobra. Ne, niso vsa dobra vina draga in slaba in niso posem. Vsa draga vina dobra. Tako. Ja, vem, ja. Ker prvič, ko sem pil tako, po mojem se kakšno steklenico ali pa kje več, in drugi dan sem se ustal, ne, čist normalen, pa kje sem jaz bil včeraj, pa se sem pil, ne, pa skaj nisem nič slab, zakaj me ne boli glave, tako, okej, okay, pol je razlika. Ja, man, ja, vse pozna. Žveplanje, pa kakaj klet, pa kakaj sodi, pa vse, ne. Vse živo vpliva na to, ja. Pa kaj ti folk še vržo kozarca, ne, to je vse... Tiste pa navadi, prvine se dona, ja, ne, bolj pa red bolj vodke, ne. Ja. Tako smo včeraj. Mimo grede, to je ena zabavna gostilniška fora, če to kolegim delaš ali pa na pisarniški žurki, da sam, kaj ima nekdo kozarc, priješ mimo, pa sam tako narediš. Wow. Nad kozarce in greš, kada ni neč. In se sam občuduješ ljudi, kaj se to, kaj je bilo to? Mi da to rado delamo, oziroma bolj jaz. Hvala, da si me izuzel. Jaz ne vem, dost krat kr potunkarajo pa skupaj, jaz tega v lajfu nisem naredil. Jaz bom zihto zdaj, kdaj komu naredila. Jaz sem že včeraj to delal. Ja, ampak jaz se naredim fore, jaz dejansko. A ja. Hvala obema, da ste si vzeli čas. Ni za kaj, aha, tam je moja kamera. Zdaj je najbolj primeren čas, da zaključimo to debato, okay, predem bi Gaš prepovedal še kaj. A bo tako je pili. Ja. Hvala, ta kava nekim čudna. Ful bo dober, ful bo dober. Neč, dobrega rulita še naprej. Ja. Hvala. Srečno z pesniško zbirko, pa tretjo stopnjo, te pa z otrokem, ker je... Ja, pač. Hvala. Nisi nič več kot mama. Ja. Ker je to, ne sem. To je to. A sta influencerki ali kaj je vajem poklic? Ja, jaz sem kreator spletnih vsebin. Ampak ne, jaz zraven tudi tako kot ti za Lidl ustvarjam osebine, ki niso odvisne od mojega profila, potem, kar ko sem te vrgla, veš. Ja, se ne vem, še delam za nekaj. Ja, to bomo dal ven. Se pravi, jaz ustvarjam osebine za druga podjetja, potem pesniške zbirke, pa svoja linija vin, tako da to so trenutno glavni. Prav svojo linijo vin? Z Koželjem pa z Jeruzalem Ormožem smo tri, mislim, okay. ena, tridelno partnerstvo v liniji vin, tudi z naslovom tebi. In boli glava drugi dan, če spiješ celo semenico? Mal. Ne ful, ne prav ne, ampak malo, pošteno. Jaz sem pa vodja gostinstva in operative v kinu Bežegrad. Pa bo zastom pirček za film, ne? Če imamo vize, ne? Hvala še enkrat, bo to dobro. Hvala vama, bo hvala. Femiči, barara, si bibli, barara, Femiči, dejmo izpoznat pred bojo.
pozabljenih.